Danes je po morskem dnevniku Marija Münc praznovala sto let. Alejša Ivanova je svetovni prvak. Združevanje begunskih družin. Kazni ob neločevanju odpadkov. REME, JUTRI BO SONČNO. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnjem pomorskem dnevniku. Marija Morejec iz Puževec je včeraj praznovala stoti rojstni dan. Na njeni domačiji so jo obiskali prijatelji, družina, sosedje in predstavniki občine, saj je Marija najstarejša občanka občine Pucunci. Kljub visoki starosti Marija še vedno sama skrbi zase in ostaja vesela, čeprav je življenje ni vedno prizaneslo. Marijo Meurec ob ob obisku ne najdemo doma, saj je svoj stoti rojstni dan praznovala v vaški gostilni. Na dvorišču jo skupaj z družbo počakamo in že ko izstopi iz avtomobila, jo najprej skrbi za druge in šele na to pomisli na se. Zelo dobro imamo mi gosta v obisku, pa se v njih še ne poznajo ljudi, boh moj. Dober, in tako je bilo celo življenje, pripoveduje soseda in predstavnica krejevne skupnosti Puževci Monika Krančič. Predvsem v času vojne je bilo hudo. Takšno dolgo življenje, sto let, vas je veliko krat dalo na preizkušnju. Petkrat sem že bila na smrtni postelji. Najbolj ste se pa bali Rusov, ko so prišli v vas in iskali dekleta in ženske. Vsa skrivališča pa so bila tudi danes, kot je stršila. Vse v gnoj, celo v gnoj so zakopavali ženske in imetje, saj tam Rusi niso iskali. Marijo pa je ob njenem prazniku obiskal tudi župan. In moram že zdaj povedati, da ste najstarejša občankarica v naši občini, Krejca, ki je že več skoraj 6400 opebivalcev. Mene je izredno čas, kadar vas pozdravi v imenu. Vseh organov občine Pico, kakor tudi svoje ime. Nepriseljljivo je vse tisto, kar ste naredili, svoje življenje, zdaj smo čili, ko ste živeli vsi roboštvi, vendar, kljub temu ste čili in zdravi še sedaj. Kaj je recept za tako dolgo življenje? Morate fezdo, pa so robo gisti. To je teželj, jo kot to ne jem, goloče je. Tris tilaitines zajčiams laišė bilį, koks Gemlaišo, koks Anzoji, tris tilaitines gyvuon Gemluje, Žiblinė, Faintu, vėl kok to laiko. Duoja prisingė nemurą, zadovolam būti. Čia pagmės dažnyšė, nanikui neįprasingė, negu sakyti, laukok šiai, tie panimrėtų užžvėti, kas jau dubrauta gabūnėjo. Čeprav jo je življenje vedno znova postavljalo na preizkušnjo, je tako pozitivno, da lahko dobro in dolgo živiš, je odvisno tudi od hrane, še dodam, Rija. Ko je grož zelo, zelo je pepo, kukoli že žgarnike po mleku, to se zdravo bilo. Povište me je s roko, mi smo pomenili, da ne nikogar ne in ženske zdroge, zdaj pa se je težno. Posejed ohranjate ma, pa nikogar ne pomaga. Pravi tako. Marija sicer sama živi, a je pri vsakodnevnih upravilih marsikdo pride pomagati. Največ časa z njo preživi Branko. To je pa moja pomoč, če v nočem ali vrnijo na njive ali v boteli, un detrochter na njivu, če desilo pol zime pod Meplom. Pa ne le probu, ko je že staro, je, mi v sredi varuši, gumko to je izšlo, pomijo gor sprobu. Istino. Na istino, gondola se mi je zdelo zelo lahko, zelo je doletelo. Če smo jim pravili po križu, kot si bil še malo stolp, ti je spadnulo. Ti je spadnulo, pa če ne si samo bilo, ko si se snegal, takošnji mladi, takošnji stari boji, kako je umlačil. In tako veselo v družbi njenih najdražjih bo Marija živela tudi v prihodnje. Od 21. do 25. oktobra je v italijanskem Reminiu potekalo svetovno prvenstvo v hip-hopu, breakdanceu in elektrickem bugiju. Velikega tekmovanja so se udeležili tudi 12 plesalcev iz plesnega kluba Zekov. Plesalec Aleš Ivanuš je postal svetovni prvak v breakdanceu. Svetovnega prvaka danes gostimo v našem studiu. Lep pozdravljen. Dobrodan. In seveda najprej tudi čestitke. Hvala lepa. Svetovnega prvenstva se je v Italiji udeležilo skupno 3200 plesalcev iz 32 držav, sicer je bilo več disciplin, kakšna je bila konkurenca v brekdencu? V brekdencu moram reči, da letos je bila kar velika konkurenca. Dosta tekmovalcev, ki jih že poznam iz preteklih let, bili so zelo profesionalni, tudi vsi smo bili pripravljeni, vsi so hoteli zmagati. Bila je konkurenca kar velika. No. M -m. Ampak te bi uspelo, pravzaprav. Po, uh, brala sem po desetih letih, pomesti s konkurenco. Kako dolgo si si že prizadeval, da bi postal svetovni prvak? Pravzaprav deset let treniran, kot mm -hmm. uh, smo rekli, deset let, in zdaj so se vse tega, Life, Foster, tako uh, treniran. Mislim, da deset let treniran, nekaj osem let, pa si že želim, da bi pač postal svetovni prvak. Uh, Tako mislim, je bilo naporno, nisem pričakoval, da bo lahko strošni konkurenci, kot je tudi svetu zbilo. Bija tudi prisoten peklotni svetovni provok, moj kolega iz Nove Gorice, ki se je pač, nažalost poškodoval in sred tekme. Mhm. E, tako, ajde. Kaj pravzaprav pomeni to, da treniraš, koliko treniraš, kako treniraš? Ja, zdaj, e, Zdaj sem se odselil v Ljubljano in še začel sem študirati, pa tudi učiti v drugih plesni šolah v Ljubljani. E, Tako da vsak dan imam veliko treningov, pa veliko nastopov, da je zelo naporno. Uh -huh. uh, kako dolgo pa si treniral za to tekmovanje in kaj morda pomeni to za tvojo prihodnost? Ja, za to tekmovanje se jih nisem veliko pripravljal, ker nisem pač računal na to. Verje, vendar sem se vseeno, kljub temu tekmoval, mislim, treniral vsak dan. Pa sem bil sproščen, zaradi tega tudi ja, sem postal svetovni prvak, ker sem bil sproščen. Se nisem bremenil ja, za naslov ali pa za kakršnekoli mesto. Da, moram reči, da no, skozi cel leto sem pač vsak dan tudi treniral, veliko pa se pripravljal na pokoljne turnirje, državno prvenstvo in evropsko prvenstvo. No, kot si mi prej pred snemanjem povedal, dejansko to ne gre za tisto največje tekmovanje, še večje tekmovanje obstaja v svetu. Ja, seveda. Itaki ja. še, itak še me čakajo, tudi večje tekmovanje, ki se jih hočem udeležiti. Vendar pač moram malo več trenirati, če, malo več izkušen, dobiti malo več. Drugih nastopov, pa tudi drugih plesov, probi. Da, pač, da se ti dvigneš v plesu, da pač lahko eh, plešeš več različnih stvari, da se lahko izmuzneš, kakšne trike, kakšne se malo lepše zagledat. Tak, ja. Je kar Še... naporno, da se da. Ja, je naporno je. Ja. Sicer pa si verjetno v zadnjih dneh imel kar nekaj klicev. Včeraj so te sprejeli tudi v domači občini, v občini Križavci pri Ljudu, kako si se počutil? Ja, Počutil sem se zelo lepo, ker um, bilo je bilo zelo lepo, lepo sprejem je bil. E, dobil sem tudi priznanje od gasilcev, ki sem tudi gasilec bil, ko sem bil še majhen. E, tudi župan je bil zelo ponosen na mene, si so se, se klonjali. Bilo je res zelo fenomenal. Uh, s tem ste dejansko končali jesensko obdobje različnih prvenstev, ampak to ne pomeni, da boste počivali, pripravili se boste še naprej ne? na drugo ja. sezono in na druga tekmovanja. Tako, ja. Že v nedeljo na ta teren imamo že prva, prvi pokoljni turnir, se je začela kvalifikacija. Tako da bo že tako in na sredini terena naporno. No. Kako boš sedaj usklajeval, dejansko povedal, da si študiraš, eh, potem treningi, tekmovanja. Bo se trebalo organizirati. No. Da, torej, tvoje želje je, da ostaneš v temni in da nadaljuješ? Ja, seveda, uh -huh. v plesni smeri, uh -huh. bolj računam, Zdaj, če sem že uspeva, pa teko leto v neke, neke vlože, tudi če enospeti, pa v Iplenka se sanje uresničijo. No, upamo, da se ti bodo res uresničile in najlepša hvala, da si danes prišel na ja, naš kanal. Najlepša slibij. hvala tudi vam. Okoli tisoč študijakov in študentov, ki so upravičeni do regijskih kadrovskih štipendij denarja, še vedno ne prijemajo. Štipendije naj bi dobili šele v začetku leta 2016, saj ministerstvo za delo še ni poskrbelo za prenos evropskega denarja, piše današnje delo. Regijske kadrovske štipendije, ki jih bo letos prejemalo predvidoma okoli 900 starih in 200 novih dijakov in študentov v Solani v enakem deležu, sofinancirala podjetja in Evropski socialni sklad, poroča časnik. Ker je zaradi izteka finančne perspektive 2007-2013 konec septembra letos zmanjkalo evropskega denarja, mora Ministrstvo za delo za črpanje denarja v novi finančni perspektivi 2014-2020 pripraviti nov instrument. A do takrat študentje in dijaki ostajajo brez štipendij. Dosedaj ni niti znano, kdaj naj bi dobili prve štipendije in če bodo denar dobili povrnjen za nazaj, še piše časnik delo. Nekatera podjetja so celo razmišljala, da bi do državnega razpisa za evropska sredstva pogodbe z mladimi podpisala na lastno roko in bi štipendije tako nekaj mesecev celoti izplačevala sama. A na ministerstvu jim ne morejo zagotoviti, da bi tako sklenjene pogodbe še lahko prijavili kot podlago za pridobitev sredstev Evropskega socialnega sklada, še poroča časnik. Predstavniki Rdečega križa, Karitasa in drugi prostovoljci, ki dnevno sodelujejo pri sprejemu migrantov v begunske centre, opozarjajo, da pride med potijo migrantov velikokrat do razdorov družin. Prisluhnite, kako to vrstno problematiko rešujejo v begunskih centrih. Tem potovanju ljudi v Evropo seveda pride do velikih razdružitev, in ta služba, ki jo upravljamo na tem prostoru, je za željo, da združujemo. Posamezni primeri so dejansko izredno težki, zahtevni, sodelujemo od srpskega, hrvaškega, rdečega križa znotraj Slovenije, da dejansko čim večje število ljudi lahko združimo. Do problemov pa prihaja, ker ponekod imajo kot celota prednost družine, Drugo, pa seveda pride do tega, da reče: 'Omžke z otroci', moški ostanejo odzadaj. Za to združevanje gre med eh, zgornjim in spodnjim platojem, če prihajajo k nam in v drugih centrih, ki so na izhodu iz Slovenije. Eh, veliko je primerov, da je potrebno iskati v sistemu, ko priješ ti do končne postaje, potem se zadeva išče, kje na poti so bili, če so seveda na razpolago točni podatki. Dosedaj so ponovno združili že več družin. Posamezniki na svoje bližnje v begunskih centrih čakajo tudi več dni, je še dodal Kovačič. Ločevanje odpadkov je v zadnjih letih nekaj običajnega. Vseeno pa se najdajo tudi takšni, ki še vedno odpadkov ne sortirajo pravilno ali pa jih sploh ne sortirajo. Če ste med takšnimi, ki ne ločujejo, tudi vi, vas lahko doleti visoka kazen. Na območju mestne občine Murske sobota nadzor nad ločevanjem odpadkov izvaja ta zaober Maher komunala, ki je izvajalec gospodarske javne službe ter občinska inšpekcija. A ima pristojnost za izdajo globe za nepravilno ločevanje odpadkov le občinska inšpekcija. Kot so pojasnili v podjetju za obrmahar komunalno nadzor nad ločevanjem odpadkov upravljajo med pobiranjem odpadkov. Če ugotovijo nepravilnosti odpadkov, ne prevzamejo lastnika pa upozorijo. Občinska inšpekcija pa je tista, ki vas zaradi neločevanja lahko uglobi. V mestni občini Murska v soboto je globa za nepravilno ločevanje odpadkov 500 evrov. Najpogosteje prihaja do nepravilnosti pri bioloških odpadkih. Saj uporabniki biološke odpadke oddajo v nerazgradnje. Plastičnih vrečkah. Prav tako biološke odpadke odlagajo v zabojnik za mešane odpadke in v zabojnik za biološke odpadke oddajajo odpadke v tekočem stanju. Pogoste so tudi nepravilnosti pri oddaji embalaže, ko ta vsebuje ostanke snovide, nimo hrane, pa tudi pri oddaji gradbenih odpadkov, kamenja in zemlje v zabojnik za mešane odpadke. Največ kršitev je ugotovljenih predvsem v večstanovanskih stavbah. Poglejmo si še, spoštovani ob koncu naše dnevno informativne oddaje, kakšno vreme se nam obete v prihodnjih dneh. Vremejnari napovedujejo bolj sončno vreme. Danes je bilo sončno, pa v dneh so 10 stopinj Celzija izmerili v Murski sobotni in u Lendavi. 2 stopinj manj je bilo v Radencih, 7 stopinj Celzija pa je termometer pokazal na Goričkem. Jutri bo precej jasno z občasno povečano oblačnostjo, zvečer bo na primorskem začela pihati šipka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 4, najviše dnevne od 14 do 16 na primorskem do 18 stopinj Celzija. V morski sobotni in umari v oru bo jutro precej jasno, ponekod bo odkratkotrajna mgla. Jutranje temperature se bodo gibale okoli 1 stopinje pod lediščem, čez dan bo sončno, ozračje se bo ogrelo na okoli 14 stopinj Celzija. V petek in soboto bo pretežno jasno, zjutraj jo meglo po nekaterih nižinah. V nedeljo bo na nebu nekaj več oblakov, temperature se bodo gibale okoli 18 stopinj. Toliko smo vam, spoštovane in spoštovani, pripravili v današnjem pomorskem dnevniku. Ne pozabite na nas, tudi jutri, v bistvu, na istem času, na istem programu. Sicer pa preživite kar se da lep in prijeten večer, še naprej. Srečno!